skupna malčica iz Kirgizije, gorate države v Srednji Aziji, je tako dirigirala zboru. Sicer ne stoji pred pevskim zborom, kot je v navadi, temveč za zborom, zaradi česar jo pevci in pevke ne morejo videti. Iz njenih dramatičnih kretanj je razbrati, da je to niti malo ne moti. Videoposnetek je preplavil svet. Sicer je po njem težko soditi, vendar na prvi pogled je videti, kot da ima deklica pred sabo bleščečo prihodnost.